Konec naročila. Zaključili ste z naročilom. Naročili ste veliko pico s paradižnikom, sirom, gobicami, gobicami, čokolado, čokolado in pašteto. Vaša pica bo dostavljena v 30 minutah. Hvala za naročilo. Pa to mogla bi dva narediti, brat. Pa smo zdaj, kaj si ti, gospod, seveda, na nivoju kuharskem. Okej. Okay. Ti bi jaz pokazal, ko se pica naredi, ki bi dal ti dodatke gor, kao. NMK pico se je v bistvu odločila narediti, ker so oba ful velika fena NMK-ja, pa zaradi tega, ker je zdaj doma bil masterchef in je edin prav, da nam veliki mojster pokaže, ko se to naredi. Ej, Armin, okej. Daj, no, prime za nogo, no, vse smo kolegi. Čau, folk, ko ste kaj? Upam, zdaj, da rošimo novo video, folk. Danes imam pa tle novo pečeno zvezdo Pop TV-ja. A jaz? Jo, be. Masterchef, eni ste opazali, da je bil tam. In eni so opazali, da so mi da prijatelja in zdaj morate tako skozi komentirati. V glavnem, ja, danes bomo naredili NMK pico in naredil jo bo eni in edini. Zdaj moramo iti špar. Gremo v špar. Špar je, kakor vemo, najboljši sosed. Ne, če. Če se spet splača? No, pa se spakal boš, bo puste, vemo. Splača se, da bšu v fasango, no, dej, no, če še dan, dokler je dan. Ja, to se splača. Pradižnikovo bio pasata. Super, a to rabimo? Ja, to bomo to rabimo. Evo, eno stvar že imamo. Pa kaj je to? Je to za na pico? Trebujemo testo za pico. Ne, to ni vlog, no, dej, no, samo vzemimo stvari. Ja, okej, okay, no, ti pa jedi po gobe. Pa jedi po gobe? Ne, ne, so šli kurac, so šli po gobe. Rabimo gobice, gobice, pašteto in čokolado. A je tako, vse to je to. Čampinjoni. A bo ta cool? Ne. A lahko da delaš mi face? Tole, lej. Ker smo zato vzeli kuponček, pogledaj, ista kot na sliki. To. Mozzarella. A je ta v redu? Ta je ta vam povšeči, gospod Masterchef? Ta mi je pa zelo povšeči, pa nehi me klicati, gospod Masterchef. Mislim, lovi te klico od Jala brat, glede na brado. A bo to dost v redu? Šef ga sam naredil. Jaz ga sam naredil, samo... Pač, samo danes ni, ali? Ne, ni bi ga naredil za prejšnji teden. Oh my god, česa? Vrede je. O, be, ego je dobo, folk, ego je dobo, to je noro. Jaz samo še pripeliče jajčka preferiram. Ja, evo jih. So take tudi imaš. A še zel jajčka za na pico? Ne. Ja, več okusa, kot ena navadna smrdljiva šunka. Kaj bomo pa vzeli? Ej, ja, samo všeč mi je, da gleda tudi, da si zdaj taka zvezda, da še kar delaš vsa ta normalna človeška upravila, kot je hoja v trgovino. A ti pod častjo? Ne, sam sponsoriram. A ja, špar, seveda. Ne, Jure, Tršan. A ja, ali pa tvoja. Še pred tem pa... Predpasnik. Ti pet predpasnik. Okej, kjer ga boš vred? Črnega ali belga? Ej, Doman, daj mi belga. Bil je tako, no stress. Tako da to je glih zakrna. Wow! Ajde, igra kuhat. Ajmo. Okej, jaz sem Zos šef. Su šef. Ja, su šef. Suh šef. Zos šef. Roke. Naj vam, a ne, v ne. O, kurva, sem dolgo tega. Se znaš pravilno mit roke? Jaz v bistvu sam malo se po jajcah počokam in poje tako, ki tak puhtijo cel caj. Jaz v bistvu za sebi rekel, da si znam pravilno mit roke. Je pa res, da ker sem lahko leprli jako me je kar začel šlatati, v tistem trenutku nisem hotel nekaj reagirati, ampak sem bi tako, okej, okay, jebi ga. Ne, tako umivati, no. Rok se nisva znala umiti zaradi tega, ker je ljak samo en, milsa pa dva in še to malo večja in ni šlo skup. Sej, ker dom ni šlo, samo jaz pa je malo pomagal, tako da sva se znajdla. Uživajte. Sorry. Sorry, no, se bo zrihtalo. No, pa za to pico je sir. Pa šunka. Sto. Ohohohoh. Pa je pa paradižnik, gospod Jarc naročil. Z gobicami, gobicami. Z gobicami in gobicami ter... Čokolado. Čokolado in... Pašteto. Pašteto. Ja, da, če dilo pa začne rezati gobe, su šef. Tu se je zložen, bajte. Jaz sem se bal, da se bo Jure vrezal mogoče s predalom, ker njemu lahko vse rata. Bo reč, da se zbal, da bo Jure vrezal mene. Prgvavc ga primeš? Pa po stran. Kaj še ti to nadziral? Če ne rab nadzirat. Pa pa daš prske pa... Dobar. Je, no, pa če tpravim. Zgor pa... To drugače res dobro. Ukurba, to sem vrezo. Ampak fant je, lej, je pa vsaj... Ma pa volo, taj mal pred debo, ampak tu so meni tudi v šolo rekel, pa lej, kje sem zdaj. E, če smo zdaj tukaj čisti iskreni, gobe so bile narezane res tako šarlatansko. Ni mi bilo všeč. Lej, a ne, ne, samo prenesti jim pokazal. Naprimer, dobiš takole gobo, a ne, gor. To pomeni, da moraš pa se tudi fejs potrudit, pa je tako lepo odrezat. Aj, zato ti je na pico zmer čakat štiri letne čase, pizda. Ne, se boš, se boš, tako le naredila krv. Imaš emocije, emocije. Emocije. Tako, tako. Narezal, no. Ja, ne, narež. Rabo, tri gobe, pizda, rabo za celo pico. No, sej, evo, lej, čak, pa sej, čak, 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 ne krije se človekom pa nož, no? Ja, no, sej se ne. Ok, ga, ga.
kolega posred, čakaj, kurce se bo tega dobo. Ker sem gledal šampinjone, sem pač tako bil v glav, zakaj je to men dal zadelati, če je on profi v kuhni? A? Nek si ga uredijo. A! Fuck. Te so narejene, ta pa ta. Pa ta. A ne? Kaj se ti zdi v redu? Aj, opa! Se pravičuje, what the fuck? A ti maraš gobe na pico s čokolado in pašteto? Okay, to je to. Ok, gob je dovolj. Gobe imamo tukaj pripravljene. Zdaj pa kar še rabva je? Ta stu. Bravo! Zos šefa, kva smo rekli. Drgač, a si ti prižgal že pečico? O! Ej, tle se, samo če smi povedati, ne se delati norca, zapet, ker pač so umazane stvari not, ampak ker sem se jaz preselil na svoje, še nisem videl, da se to je treba pucat. Jure, poner se! Samo čemo, na vsi usjavo. Tolk smo spucali, jaz sem v tuška bidi bil na kolenah. Slej mu le! Je to lobo, pravno, ki je malo pomokano že. Umazana posoda ni cool, če si kuhar. Je res, da Jure bi se tukaj mogel malo bolj potruditi in vzdržovati nek red, ampak, kakor smo videli, mu ne gre niti odpiranje nekih banalnih stvari, kot so, ne vem, šunka, ki je zavita ali pa kakšne gobice. Sorry! Kam uspelo te gobe zdaj? Vrni iz kadra! Videli smo Jureta, da se je malo popravil v tem pospravljanju in je... Sem kar ponosen na njega. Peki papir morda? O, seveda doma... Seveda doma... A to se trga tako? A ja, vi imate onega na zadrgo, pizda. To imate v rističih, ne? No, ta ni. Ok. Zdaj boš pa vzel en kost testa, a imaš slučajno špohnil? Ja. To! Pa s tem ga primam. To. Koga? Ja, zagrab ga kljena sredina, ne? Ok. Daru, ne smeš razdret. Jebala te... Elej, kaj sem zdaj naredil zaradi tebe. Eto sem... Zaradi tebe. To sem zaradi tebe naredil. No, vzameš testo, a ne? Mola. Prej si svoje tačke že umil. In testo daš tako na gor. Pa tega pospraviš, pol za dobro pico, če boš delal. Zdaj prav stegneš to v pico. Kaj, jaz? Ja, absolutno ti. O! Kaj? Kruli, kaj je. A, zdi to moj strdok, ne? Da rečejo v livarni. Sredni bo. Pupil sedma se. Evo ga. Aha, zdaj je to v redu pica. O, pičko, materino. Ej, a to so kaj briše malo? Ne, ka mora čisto ostati! To pa taka malo ekstravagantna, taka blejska, kot blejski otok. Šti sem žrlo, kva? Sorry! Doma tapkej, čeprav ne vemo, ali si zmagalo in ne, te imamo radi in te sprejemamo. Daj ga zvrti na rok. Ne, zdaj je že lepo, tele ne. Pica je razvlečena. Ja, naslednja stvar, paradižnik. Ki smo ga dobili za 18 centov ceneje. Jure, to šci pucu, gledaj. Post. Jep. Of, joj. In zdaj, sam to porajti. Le, kva dela? Zdaj, kaj že dela lepo s šeflico, ne, da lepo ti to razmažeš, ampak... Imagine, da imaš šeflico. Evo, takole. Zdaj gre pa gor kaj? Ja, zdaj imaš li po vrst savama sir? Ali sir savama? Ne, savama sir. Ja, tudi jaz to preferiram. Fak preferiraš, tako je life. A zdaj smo nožem boš otvoril. Daj jebi se, ja. Da ga si rekel najprej šunko, ne? Tako, sam povem. Sorry. Bom jaz to naredil, kaž. Prvo veliko nočna šunko je vzel. Ja, vesel je praznik je folk, by the way. Koliko je škoda te pice, da je mal niča. Se pričujem, moj francoščini. Imaš res riga, to res ni tako primerno, niti za kuhno pa sploh ne. Jem rokice omit. Pa ne, moj pomočnik je tako kot nek mehan otrok, ki pač mu daš nekaj, da naredi in pol kurac. Ampak ima pa vesele, lej, to pa tudi nekaj. No, evo. Origano. Origano pa jaz ponavad na konc dan, ker če da v pečico se bo zažgal in bo grenak in ne bo dober. Oh, fuck, ok, Karim. Ali si ponosen na Karim, a? Kako izhujšal lepo? Ne, kar se tiče Karima, sem tako res presenečen bil, da je to lahko človek izhujšal in... Se da? Ja, pa tako, prav ponosen sem na njega, tudi kurc. Kukarkoli jaz sem ponosen na njega. Zdaj pa nekaj povej. On je rekel paradižnik. Čak, odlična izbira, izbrali ste. Pa ga ni dobil! Ja, pa ga bo. Znači dodatem paradižnik. Oh my god!
Zato ga navaš tako dost za noč. A je rekel paradižnik? Verjetno ne mislil ta prav, kot sadje. To je pa njegov problem, če misli ta prav. No, to je paradižnik. Oh my god. Južno man uničuje. Daj no, kaj je pa rekel? Gobice. Stres gobe. Gobe. Z gobicami, gobicami. Zdaj boš v dveh dal. Najprej ja. Daj gobice in... Tukaj ponavadi dovolj gobic. Ampak on ima dvojne, tako da jih dobiš še... To da dobiš še eno pest gobic. Pašteto. Pašteto boš tukaj gor odprl, ker ne boš v zraku in sploh pa ne na pultu rezal. Oh my god, Domen. What the fuck? Ok. Oh, bravo. Ne. Oh, kurac. Sej tukaj. To je super. Dej, dej, dej. A to zdaj uničil? Ok. Bom tako rezal, kot gune, njoke. Ck. Da rečem, ljubari, pobil si nas. Da bi ga prišteta se ne reže. Če ta pica na konc dobra, bom patentiral. Ja, ti boš kot kobogu jest. Drgač, okay. Zdaj pa še... Sladki greh, motherfucker. On je tudi dvojna čokolada naročil, veš? Bomo dali malo čokolade, no, da se pač... No, ti je treba odpreti, vre. Ja, no, oh, jebote. Ej, kukarkoli se zgledam debu, jaz še v življenju nisem imel tega doma, zato so moji vsi žgoljavi. V življenju si tega odprl, drugače je primer odprl. Tudi jaz ne vem, kako se to uporablja. Ok, servet. Servet. Ej, to je odprt, kaj, jaz sem ta debilna zna to stisnit. Nedi! Neni! Ja, kvam to stisnil? Zdaj to odprl? Oh my god, o, od spod je kožica. Od spod se skriva hudič, no? Dej, v suči skakimo eno. Čak, ne, imam jaz bolj. Dej, dobro, kult se gledam. Ne, ne, ne bom te, no, kaj se... Kult se zloba, no. Tudi, kaj grem taj skos? Ne, ne, ne! Pa se to se da, lej, aua, piču se. Sam se spiču, pizda. Zdobil pa jaz svoj DNK na pici, da bom da se gore v nej. Vse ni bilo krvi. Zdaj žilo prerezu. Uničilo bova sladki grek. Kaj? Ja, tu, oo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 o
pičkamo. Jedeno! Je to. Oh my god. A sem pista. Lahko po duhem. Lahko ponižem po klopac. Sladka. A tako ali da... Dej bom jaz, ki ti už pretiravo. Če je dvojna čokolada, Juren. Jaz bi rad, da je to dejansko dober na konc, ker mislim, da je to dejansko lahko dober, no. Se boš pa ti jedu samo sladke dodatke, jaz pa samo slane. Ja, sej, tako so rekli tam, 16 letnih časov. Okej. Okay. Ja, nač, dajmo pa te to peč, ne? Ja. A kako jaz to delam kot šušljiv? Lahko. Da, pico not. Be bom... Pa jih ga... Ko je prletu? Pihko se. Ne zna barem tako. Emocije, emocije. Pusti me. Ne, se nisem za video. Ja, pizda, no, už počakal. Dobro, stari dom. Ate, ta lepica lepo barbota. Jure, prid pogledat. Kaj si ustvaril? Voham, ja. Tole bo čez 5 minut pečen. A kaj sam pogledamo? Ja, nekaj. Okej, ksihte stran. Drgac gleda dobro, no. Pa šteta se v bistvu tako ful lepo karamelizira. Če bi lahko tako rekel. Ja, je pa res, da lahko zdaj pržgeva do konca. fuj, v kuhni se ne riga. To ni serveta, to so moje srajce. A jaz mislim, da so rjuhe, sorry. Mi sem vzel predno, bo ta pica po tleh. Ko sem vzel vam pico, bi vzame to en tak magičen moment, ker smo se ljudje 25 let sprašali, kakšna je ta NMK pica in še nobeno ni probal. In sta bile dve opcije, ali bo super, ali pa ne. Kje je čokolada sploh? Ja, mi se je vidi. Ej. Še je odaj tega. Glej, a vidiš? Pa ta pica je majka! Sam brez kečapa je zelo. Zaradi tega, ker so ljudje okoli mene prstenke, sto mater! Moram dati še malo čokolade. Ja, jaz ću. Ojebim, ima. Kaj za pol? Ne! Pizda, no, sem ga pa usrov. Ta del je moj. dost! Čak še en D gor za domna. To ni D. Daj naredi M, za Masterchef. Dej, kurc vas gleda, no, zvete me zajebalo, no, res smo dobro pico, zvete pa jebat, zvrdu za noč na konc. Zbolj južno se zajebate. To zdaj pa treba razrezati. Ko sva z Juretom skupaj rezala pico, je bilo v zraku neka taka čudna energija. Res težko sem držal tist pleh, da je on zraven rezal. Fanto je ratal, jaz imam prste cele in to je to. Dej roko tam, ja! Dej no! Mislim, diši kot v raju. Kot v raju, samo na voju. Skrito v raju, da greš. Ko sva rezala pico, me je bilo strah, da bom uničil teflon in da bom naslednjič, ko bom nekaj pekel za nekoga, mu zraven pice serviral še raka. Vročujem, kaj ni napolitanska pica, ampak Jarc je tudi tako naročil. To je to. Pred sodnike, gremo. Ne, zelo dala pa na talar. Aha, to so zate lepi talari. Imamo drugi, ki zna. Rabiš one posebne umetniške, one črne. Pa če človek iz crkveno pizda, no. Vse dva ista talarja. Ne, dobri.
Šibane, naložim pico. Spoh tlam odprej! Čez ga fukno. Nasilje ni potrebno, za razliko od mene. Ja, te zadnje sekunde so tekle in jaz sem na krožnik dajal pico. Zdel se mi je, da mi bo ratal in še lepo je izgledala. Gremo predsednike. Kaj so mizo malo pobrisali? Ni, taka je. Oni mi smo to sran, to je zbit. Znova sva pripravila NMK pico in sicer pico z gobicami, čokolado in pašteto. Za dodatek, bila je ful dobra in ja, ne morem je nekati jesti. To ne bo dobro. To bo kar neki. Jaz si mislim, da je preprosto čudovita. A ti rač miš, da v NMK-ju, ker so to pico dobil, ker vid se jo. Ja, okej. Okay. Da so jo pojedel, a zagonil. To za strano vrgo. Zdaj to jedel. No se, jaz zaradi tega mislim, da bom videl prva na svetu posod. Prva na svetu Sloveniji. Ja, okay. Ker bo dejansko to probala. Tako da, moraš, daj pri prvom pajsu, moramo kaj vse pojesti. Mene pa zanima, kakšno dejansko je testo. In... Testo je lepa. Izgled je... Kot pica, pica ne zgleda najboljš, ampak če bi zaprtimi očmi jedel, bi pojedel cela. Neka bogata, zelo bogata obložena, tudi da se jo prijeti v roke, ampak ne bom pa probati. Moje skromno neprofesionalno mnenje je, da res zgleda kot pica. Je že to, da bi nisem nič nezdravo jedel. To je to pa še prav ta sladki greh pa šteta. Jaz ne moram reči, da to skupaj vse funkcionira. In sladko pride, in slano. Sploh ne občutek, kada ješ čokolado, ampak kada ješ zelo sladak kečap, res... Meni je super. No daj, ampak je pa omakca. Meni je viskoznost v redu. Jaz bi rekel, mečkan je sicer ta omaka vidce tukaj noter, ne, da ni prav fino pretlačena, ker je, bi rekel, na jeziku čutiš, kada je mečkan drizasta, ampak viskoznost ne bomo zdaj glih to, ampak se pa kuče okusa tiče, je pa res, da dobiš tisti paradižnik pod zob in je fajn, je kislo, je sladko, tako kečapka mora biti. Sorry, ta pizza več kot funkcionira. To pizzo bom definitivno še dosti pripravil. Daj prijetačen obisk. Vse pizzerije v Sloveniji, pač, dejte na meni to. NMK pizza, daj se ja, sam NMK pizza. Pa sam od spod drobni tisk, sam tako Doman in Jure. Ne, ideja je verjetno... Žuro. No, folk poanta tega videa je bila, da midva to skuhava, se cel cajt pačeva, koliko je za nič, in pa na koncu pokuzlava mizo od tega sranja. Ampak iskren... Ja, ful dobra. Ja, verjetno... Pa se jo pojesti in še dobra. Izgleda. Ne bo je ustal, definitivno. In tebe vidimo. Vidite me od ponedeljka do četrtka na Masterchef oddaji. Glejte, 15 čez 9 in... Navijajte. Ja. Toman! A few moments later... Mas crpno. Koncerta sem čakal, no pizda, da če rabite 15 stavljim let za fucking star. Oh my god, sploh vedno niso, ja daj mi pojeta bilo. Čaki, da te vprašam. Ja, dejansko je bilo tako, da je... Bez ja. Da sva... Ja, ja. Da izjava, te tako je. Čekaj, kaj se šla čez to. Čekaj, kaj vpraš. Oh my god. Daj še enkrat me vpraš. Do te točke se mi zdi... Što je to zdaj? Papje, no. Ne, pape, pape. Pač to ga spremlja povsod, ne? Bad. Ja, a jaz sej, zdaj on gospod je slava. Absolutno. In še enkrat rečeš, da nisem slaven. Prosim lepo, se boš nekaj meni dotikati, okej?